Dobro večer, dobro jutro, dober dan, kadarkoli nas gledate in ali poslušate. Dobrodošli danes z nami. Ena prav posebna gostja, kot jo morajo poznati vsi slovenski komiki, to zato, ker dela doktorat na temo stand-up komedije. Poleg tega ima oddajo na radio Študent, ki se zdaj seveda pozabil naslov Psihiatrija. Ni Psihoteka. Psihoteka, redno pri nekoč tudi te kulture ful pokrivala in hodila na predstave. Kaj še kaj tazga? Pripravil sem na prvi nastop danes z nami Ana Rebert. Zdjo. Hvala za vabilo, Matej. Ja, z veseljem. No, greva kar začeti tam, kakor je treba, da bojo ljudje vedeli v Škofji Loki, te lahko pričakujemo čez en teden, ne? Ja, bom imela svoj prvi stand-up nastop tudi. To je v bistvu del moje raziskave, ne, kar je verjetno malo drugačka za večino ostalih. In kako se pripravljaš na ta prvi nastop? Veliko sem pod stresom in pol živčno hodim gor in dol, ampak po moje zelo podobno kot ostali, to si mislim. To pomeni, da v bistvu sem si mogla pripraviti material, oziroma si ga še vedno pripravljam, kar je pomenilo, da sem mogla najprej se spomniti, o čem bi govorila, pol sem to tem začela razmišljati, pol sem to dala na papir, pol sem po šestih poskusih ugotovila, da to sploh niso šale. Pol je naslednjih 4 do 5 poskusov že zgledalo, kot da potencialno že mogoče malo štekam, kaj naredi šalo, torej, da obstaja nek setup, nek punch. Pol sem gotovila, da jaz ne vem, kako narediti zdaj setup in punch, oziroma kako priti do tega, tega presenečenja obrata, kakorkoli dejansko narediti šalo. Zdaj recimo, da imam neke stvari zapisane, neke stvari že malo potem sem začela urejati, ali pa kako bi to povedala, kako bi to izvedla. Ugotovila, da je šalo izjemno težko napisati, da je to zelo stresno in ne, če bi bilo verjetno preprosto, bi lahko vsi to skozi počeli. In s tem sem dobila v bistvu nek, bi rekla, kar dober uvid v to, koliko kompleksno je delo stand-up komika. Odlično kompleksno delo. To je zelo zanimiv izbor besed. A si slučajno se že ujela, da uživaš v procesu pisanja zdaj, ali je sam sa ta stres pa kaj pa boš Škofji Loki? Uživanja, ja, mislim, vsej v resnici kot raziskovalka moj cilj je, da jaz napišem to stvar, ne? Torej, da jaz napišem doktorat, zdaj, kakorkoli v raziskovanju izgledalo drugače ali pa neka, ne, neke metode, cilj je, da jaz znam napisati nekaj na koncu. Kot novinarka je bil tudi cilj, da jaz znam napisati in v bistvu mi je tu užitek spoznavati čisto neko novo formo pisanja, čeprav ne, stand-up nastop je živa stvar, je treba povedati, ne? V resnici ta tekst potem mora izpuhteti in mora izgledati, kot da ga nikoli ni bilo, ne? Da je to čisto spontano, iskreno, res pride iz tebe, kot da sem se ravno kar to spomnila, ne? Zdaj, če povzemam že, kar sem se naučila od komikov, za razliko od nekih drugih tekstov, ki sem jih vajena pisati, ki morajo biti čim bolj nesmešni in ne presenečajo oziroma je treba pripeljati do poante na način, da bodo ljudje, aha, sej logično, medtem ko tukaj je, aha, pa res, nikoli ne bi pomislila. A si že slišala za Toastmasterse? To so pač neki povezovalci tam v Ameriki, imajo eno društvo prav. In vsi, kakor tudi se grejo te TED toke, najbolj znani, imajo tudi šale. Natr, a si bila kdaj na kakih predavanjih, se spomniš kake šale, kakega profesorja, profesorce? Mislim, spomnim tako, da bi jo zdaj znala ponoviti, ne, ampak so bila neka predavanja, kjer sem jaz izjemno uživala in se tudi na glas smejala, kar je bilo smešno potem, da večina predavalnice se ni. Mogoče konkretno, da dam primer, ko sem jaz imela predstavitev svoje teze, ne, torej pred komisijo, pred mentorcami, pred nekimi sodelavkami, sodelavci, sem vse nagovorila o stand-up komediji in hotela, da nekako vse vzbudim pa vsej malo tega humornega, smešnega smeha in sem dala zapredvajati, namesto da bi probala narediti šalo, ki je itak na tej točki ne znam, da sem dala en posnetek čudnih smehov, nek YouTube posnetek, ki je bil smešen, ljudem je bilo smešno, ampak so se zadrževali, da se ne bi smejali. Ne? Torej, jaz sem v bistvu ponavadi javno nastopam ali pa opazujem javne nastope v kontekstih, kjer je skoraj da nezaželeno se smejati oziroma se smeji potem nekim takim momentom, ki sami po sebi mogoče niso niti smešni. Tako da je težko zdaj dati en, ne? Tak jasen primer. Odlično, odlično. Ko pa recimo ta del tvoje poti je tudi, da spremljaš komedijo, ne? Kako si rekla, neki posnetki smeha, nerbaš kar nekaj časa preživiš na YouTube, kaj pa si kaj pogledala, ker je recimo uporabim ga za tebe, kot zdaj na začetniku poti stand-up komičarke? V resnici zelo malo časa preživim na YouTube, že na splošno in to je presenečenje tudi mojim prijateljem, ker veliko
ljudi preprosto je veliko časa na YouTubu. Jaz sem največ stvari pogledala si v živo. Meni je to bila najbolj pomembna stvar teko mojega raziskovanja, da sem čim več dejansko prisotna na slovenski stand-up sceni, no, da hodim na čim več nastopov, da slišim isto stvar, magar tisočkrat istega človeka, magar 50-krat ponoviti isto foro, ampak v različnih kontekstih, ob različnih dnevih, v različnih krajih, z različnimi drugimi komiki, preizkušati nove stvari, preizkušati stare stvari, kako je, ko so posneti, kako je, ko so v nekem čist sproščenem vzdušju. Tako da v bistvu teh nekih mediatiziranih, posredovanih vsebin, kar največ vidim, je mogoče kak TikTok, Instagram, kakšni kratki posnetki, kaki Netflix speciali, velik pač komikov omenja Billa Burra, sem šla to pogledati, velik komikov omenja Louisa C.K.-ja, sem šla to pogledati zadnjo. Jaz imam zelo rada ena, dva, v bistvu sta iz ZDA dvojčka, The Lucas Brothers, ki imata en zelo fajn special in tistega rada večkrat pogledam. Po pa tudi neke slovenske, kar so objavljeni, ne, da vem, Perica Jarkoviča, Rojem v Jugi, Homo Selfiens, tako. Pa Valič, ne, Valič je zelo priden, kakor imaš gibanice pa vse to od Baltiča gor. Isti, kar neprecenljiv kanal. Odlično, se pravi, malo to študiramo. A si prebrala morda kaj literature na temo komedije? Zelo malo zaenkrat. V bistvu sem, ko sem začela to proučevati, sem šla čez neke te strokovne, znanstvene članke, neke doktorate, iz tega pripravljala nek začeten oris moje raziskave. Pol pa sem se kar spustila v teren in to v bistvu pomeni, da sem, kolikor se da na poti, kolikor se da s komiki, in v bistvu ni bilo veliko časa za neko branje še, no? Tako da to me čaka v naslednjem letu in pol. Sem dogotovila, da če začnem jaz brati, potem padem v neke teorije in neko razmišljanje, ki je čist preveč abstraktno, konceptualno, pa mi pol spodnese lahko tla pod nogami. Čist zato, da živim v svetu, recimo stand-up komedija zdaj, in mi je bolj pomembno, no, da sem več z ljudmi v tem momentu. Tako da če bo več čez dve leti ponovila ta intervju, potem bo odgovor popolnoma drugačen in bo imela za sabo, ne vem, prebranih tok in tok knjig, tok in tok člankov. Ampak še vedno bolj v smislu raziskovanja stand-up komedije, ne pa to, kako deluje stand-up komedija kot taka, torej v smislu nekoga, ki bi ga to zanimalo kot poklic, kot neka dejavnost, hobi, karkoli. Evo, dala si fantastično istočnico, čez dve leti se vidva na predstavitvi tvojega doktorskega dela, boš naredila en povzetek za naše komike in morebit bo kak del tudi, kako začeti, ne? Kako začeti, da ter kak da svet. Ja, mislim, da bo to zanimiva izkušnja tudi za komike, ne, smo se o tem pogovarjali, je predlog je prišel tudi strani večjih, da bi jih zanimalo, ne, da vas zanima, kaj bo iz tega nastalo, mene tudi zanima, ne, na tej točki še sama ne vem. Tako da se obeta neko javno predavanje, pol javno, v bistvu za komike, komičarke, in to bo nekaj čist drugega, ker A, ne bo smešno, B, vsi boste sedeli pri mir, mogoče se boste smejali, če bom kakšno vašo izjavo noter vključila, drugač bo pa sila suhoparno in konceptualno in abstraktno in govorila bom stvari, ki so vam bodi si popolnoma samoumevne, bodi si pa o njih ne razmišljate in se vam zdi odveč. Če bo pa še nekaj vmes, kar vas bo pa pritegnilo in se vam zdelo, oh, wow, to pa je cool stvar na naši sceni, kar je v bistvu moja poanta pokazati, kako to vse skupaj deluje, mislim pa, da bo uspeh zagotovljen, kar se tiče mene. No. Odlično, odlično. Nisva še zaključila s tem tvojim pripravom na Škofjo Loko, ko je 18. Ne? Škofjo Loko, 18. april 2024, za tiste, ko gledate kasneje, ste zamdili prvi nastop. Pa v Kjuder imamo pa 22. to pa Bergant pride. Bivša Omonska klet se daje The Place, da pridete pogledati Berganta in ostale mlade superkomike. Lahko izkoristim to malo, ker sem se spomnil, da bi lahko povabil kam, ne? Ta naš folk posluša. Vse leta 2024. Zdaj je to, da sem ti dal malo za zadihati. Se pravi priprave, ne? Koliko misliš pa, da je treba fizično biti kondicijsko pripravljen za recimo daljši nastop? Pa si to že kaj sanjali, še niso izpela o tem neče razmišljati? O tem še konkretno nisem veliko razmišljala, tako da zdaj ta odgovor, mislim, bi si ga preprosto izmislila, ampak definitivno se mi za vsako javno nastopanje ali pa za vsako nastopanje na odru, vsak nek performance, zdi, da mora človek biti fizično pripravljen. Mislim, seveda, no, sej. Tudi če sedimo, mislim, tudi če igramo šah, ne, človek mora imeti visoko fizično pripravljeno, super je, če je športno, telesno aktiven. Ne, zanj še en komik prišel zelo utrujen na nastop,
ampak na odru se to niti ni opazilo, ker je dal vse od sebe in pa je bil tako lepo zmozgan, čist je bil gotov. In je, ja, ta fizično, ker je pač malo na sveta, dan prej, ne, se malo spočine, prej mi greš na odr, ne. Najglih do šestih delat, pa gremo v Loko, čeprav Loko je fajn, gori, to je fajn. Si že kaj opazila tudi kake recimo te adrenalinske oziroma te ostale te hormonske pojave v naših komikih? Mogoče se na to niti nisem toliko fokusirala, ne. Je ta neka včasih je pred nastopom, no to mi je najbolj zanimivo opazovati, kako izgledajo komiki pred nastopom. Torej, da če imam šanso priti prej, se s kom tja pelati in opazovati že v avtu, ne, kakšno je vzdušje. Ponavadi je neka tenzija v zraku, pa ni preveč stresno, niti ni preveč tako neki zahtevno, ampak malo ene take, mogoče ne sproščenosti. Pridemo tja, se tam recimo v Škofji Loki prej en urco prej, stojimo okrog zunaj, postavamo, skadimo kak čik, spijemo kaj. In zelo različno, ne? Nekateri se preprosto pogovarjajo, stojimo v krogu, debatiramo, se smejimo, kakorkoli. Kakšni nervozno postopajo okoli, pa to ni v resnici nervozno postopanje, ampak v bistvu v glavi ponavljajo material. Kdo se skloni nad svoj zvezek in potem pač je v tistem popolnoma miren navzven, ne? Če gledamo. Pa pridejo nastopi, spet odvisno. Nekaterim je tako, ja, ok, zdaj grem gor, opravim grem dol, kakšni so zadaj v zaodrju, postopajo gor dol, ne vejo, kaj bi vadijo, še zadnji trenutek ali pa ne. Na odru, jaz mislim, da večinoma ali pa vsi vedno dajo vse od sebe, to se vidi, izpade dobro. Se to mi je bila pol tudi težava, ne? Ker kadar vse deluje, jaz težko opazim, kako to sploh poteka, če vse tak gladko steče. In potem, ko pridejo dol, se pa neka razbremenitev zgodi, ne? Neka ta sproščenost, malo več zajbancije, potem se postoji v krogu, še se kaj spije, se malo pomeni. Veliko je pol tudi teh komentarjev, da si pač komik drug drugemu, kakšen nasvet da, kakšno, ej, to je bilo pa ful dober, ej, tu bi pa lahko še to naredil. To in to, ej, tu si pa zdaj boljška zadnjič, jo, tu si dobil ful smeha. Tako da ta vidik mi je genialen, super. In pot nazaj je potem v avtu strašno zabavna, čist sproščena, malo je pogovora o nastopu. Če komu ni šlo dober, potem malo jamra, seveda pač čist upravičeno, ne, pa kako bo naslednjič boljš. Če komu šlo preveč dober, tudi kdo jamra, ne, da je šlo komu preveč dober. Ampak je nek tak bolj relaxed moment, no. Ena zanimiva stvar je suha usta, preden greš na odr, to na začetku se zna ti tudi zgoditi. Ne? In druga stvar, kakor je, so pa izločki, ne? To WC nujno, to te prime. In na odr prihajati, da bi mogel je tako odtočiti nujno, da je to je fertik. Na začetku seveda pa se navadi zleti, tako da bo kar veselo, da tam do Škofje Loke je pot do WC-a in publike in to šibaš, pa vidiš komike. Lep ptičke ima vatlo okrog vrabčke, kako fajn. Se pravi, ta pot na nastope te zanima pa vse to. Zdaj se dobivaš pa tudi s komiki na teh intervjujih, ki jih upravljaš, tudi jih vidiš v civilu, kako so, ne, kako so naše v lokalu. A so kaj drugačni kukar z drugimi komiki ali so pač taki, kukar jih poznaš v družbi pol? Mislim, da je definitivno drugačna situacija, če snemam intervju. Mislim, zdaj sem jaz drugačna, kot bi bila sicer, če midva ne bi imela prižgane kamere, kako bi se pogovarjala, na kak jezik uporabljam, kako se držim, koliko premislim, preden kaj povem. To v tem smislu je zagotovo drugače. Ampak tega se vsi zavedamo, da tu je malo te prezentacije ali pa malo tega stresa tudi odgovarjati na neka vprašanja. Da bi opazila, da je neka ogromna razlika, da se pa zdaj človek spremeni popolnoma ne. Se mi pa zdi, da ti intervjuji so zdaj ključen moment, zdaj torej sem že ene pol leta na terenu, zdaj pa kak mesec, dva intervjuja, preden se lotim pisanja, ker sem pa rabila tudi prej pol leta, da sem ugotovila sploh, kaj stand-up scena je, da sem se toliko pogovarjala z razno raznimi komiki, z obiskovalci večerov, z organizatorji večerov, tudi s kakšnimi ljudmi, ki ne hodijo na stand-up, da vidim, kakšna je njihova pozicija, videnje tega, ki ne poznajo nič, pa imajo neko mnenje. Imajo zelo, zelo veliko mnenje, ki ne poznajo nič. Ja, ogromno. Tako da zdaj v bistvu na intervjujih se je izkazalo, da imam postavljena neka teme, vprašanja, oziroma da v bistvu sploh ne rabim spraševati, ker mi je včasih dovolj jasno, da mi v bistvu sami od sebe začne odgovarjati stvari, ki mi jih jaz hočem vprašati, pa jih sploh ne rabim.
kar se mi zdi tudi po eni strani težko bolj voditi intervju, ker kot da zmanjka vprašanj, po drugi strani pa očitno sem si prav zastavila, da so to res neke teme, ki so komikom pomembne, ker se mi zdi tudi ključno pri raziskavi, da izhajam iz samih komikov, ki ustvarjajo to sceno. Odlično. Kot diplomirana psihologinja si morda opazila persone, kukor, na odru imaš drugo persono, kukor pa v zaodarju. Koliko so te persone različne, ali so pač eni isti v zaodarju in na odru, ali so isti, ali so različni, to je vprašanje. Oboje hkrati. Jaz mislim, da je to ta magičnost stand-up komedije. Da si na odru kot komik ti, ampak nisi ti. To lahko ljudi zmede, če si preveč dober. Ker to pomeni, da mislijo, da si to res ti, čeprav so to šale in se šališ in potem mislijo, da si ti tak človek in da take stvari misliš na tak način, čeprav je to spet nastop. Tako da v bistvu, če me pretem ta komik, da je na odru, mislim, da je to res on potem, je odličen komik, a ne? Se mi zdi, se ne spremeni tako zelo in na odru in izven odra. Definitivno pa je to neka komična persona. Mislim, to je bil zdaj odgovor brez odgovora. Ja, vse to smo vajeni od akademiku, tako da neš groznega. Odgovor brez odgovora, ampak jaz mislim, da je, da sploh ni te tenzije trenutno, da so, mogoče največ se to pokaže pri tistih, ki so drugačni iz nekega drugega foha, ne vem, kot igralci, ki so vajeni, da je torej neka čist druga persona, da je neki drugi karakter na odru, da tam se mogoče vidi nek moment drugačnosti, medtem kot taki, ki so prišli brez neke predhodnega, ne vem, neke teže obremenjenosti, pa ful lažje sfurajo to persono, se mi zdi. Ampak je pa spet odvisno, eni se še sploh niso našli, ne. So kakšni komiki, ki pridejo na oder in zlaufa in vidiš, da ta persona je narejena in da se bo še sam razvijala, kaki pa se še zelo iščejo, no. Tam pa je od nastopa do nastopa odvisno. In je lahko tudi zelo drugačeno od zaodrja. Ja. Tukaj si se spomnil recimo na Tilna Artača, si ga imela priloženo že kaj pogledati. Uživo, ne. Kot imitator, dejansko to je zelo fascinanten. Recimo, ko gre v Svetlano, ne, se tudi fizično buska potegne rame, pa potem je, a veš, kot imitator seveda da zna svojim govornim aparatom zelo dobro delati, ampak tudi fizično se spremeni in dejansko pada v lik natr. Se gledaš, ne veš, kaj dogaja, ne. No, kaj dogaja, odlična oddaja, ampak zelo smešno, ne, ravno včeraj sem bila na eni kavi in prisluškujem pogovor za sosednjo mizo in nekdo, nek tehnik, verjetno tonski, si mislim, ravno komentira, da on ne ve, kako zveni Tilen Artač, ker kadarkoli ga snema, je človek veliko in on si ga ne zna predstavljati, če bi ga slišal, da ga pokliče po telefonu s svojim, torej pravim glasom, ne, karkoli zdaj to je, da ga ne bi prepoznal. Ja, le, drugič mu lahko rečeš, da je bil pri meni na stand-up intervju in tam je tako, kar je. Mislim, da sva posnela že celo dve oddaji z njim, nisem pa čist prepričan. No, in Godler tak isto, ne, Godler pa je tudi, a veš, ta persona, kakor je fura na svoje tedenske oddaje, ta teden z Juretom Godlerem, on dejansko je kar bliz tega tudi uživo, tak. Sam, da je kak kozarec penine več, kakor pa tudi na stand-up intervju, to vidite. Celo flašo sva vlupila v eni uri. Jaz sem pričakovala, da bomo več pil na terenu stand-up komedije, pa se mi zdi, da smo v resnici zelo na dobrem nivoju, no. Ja, ma to moraš vedeti, da ljudje, ko hodijo nastopati, nemajo več nastopov tedensko in če bi vsak dan spil 3-4 pere, pa je to že kar resen alkoholizem, ne. Mislim, da moraš si prvoščiti, pa tudi važno nazaj, pa utrujen si, ne. Drugi dan imajo ljudje pač kaj za dela tudi, ne. Ni vsak dan petek. To je pa tudi zanimivo, ne. Kako misliš, da si komiki organizirajo čas, te profiči? A si že imela s kakvim intervju morda? Ja, zdaj se premikam proti profičem, tako da zdaj bom počas imela tudi z njimi več pogovorov pa intervjuje. Kako si organizirajo čas v smislu zasebnega in poklicnega življenja? To me izjemno zanima. Kaj se tu dogaja? Zdi se mi izjemno težko, ne? Ker zdaj nekako nakazujeva na nekaj, kar je samoumevno, pa vseeno ne pomislimo, da biti stand-up komik pomeni večere preživeti delovno. Ne? Tudi če zato, da zabavaš ljudi in se sliši fajn zabavno, to je ogromno enega dela. Ne samo na odru teh 10 minut izvajanja ali pa 20 materijale, ne samo tudi to, da ga pripraviš, ta materijal, ampak ja, ta vožna tja pred priprave, mogoče organizacija, snemanje, pobiranje prostovoljnih prispevkov, trganje kart oziroma ne, skeniranje kart zdaj na telefonih. Ogromno enega dela, ki pade na večere. Veliko ljudi pa pač ni, mislim,
zdaj, če so profesionalci, še ne pomeni, da je to edina stvar, ki jo počnejo, lahko še imajo še kakšno službo, bodi si, ne, v smislu neka redne službe, čist drugem fohu, bodi si drugih projektov v podobno kulturno-umetniško zabavni sceni. In je tu ena ogromna ena izčrpanost in se mi zdi, da to zelo vpliva na neko zasebno življenje. Zdaj nisem šla v to raziskavo, da bi se združila z ljudmi doma oziroma raziskovala njihove družine, ker tudi to bi bilo zanimivo, ne? Vprašati sploh, če imajo partnerje, partnerke, otroke, kako se to uskladi, ne? In se mi zdi izjemno težko in tudi kar slišim, no, od komikov v tem smislu, da je to zahtevna naloga in prinese lahko veliko enih tenzij v odnosih, recimo družinskih ali pa tudi si mislim, da prijateljskih in tako. Mislim, vse logično, ne, tako si sama izpostavila, recimo zanj sva s Perico glih govorila, ki se nisva videla pol leta spod, ne, ne video posnetke sem vnesel in je pač rekel, ja, jaz imam približno uro časa na dan, da nekaj kreiram, ker pa zjutri so otroc, pa vrtec, pa pa treba iz vrtca jih pobrat, pa pa treba počas že na nastop in pa dneva že konc. In pa hujiš bil pa še Baltič, ne. On je pa prenavljal stanovanje, snimil, kaj dogaja, ki je tam bil že, mislim, da je bil že magister Baltič njegov lik takrat, zdravni delo še na zavodi in nastopil. Mislim, konc sveta, ne, mislim, bega časa imaš, pa otroke ima, ne, valjda. Mislim, to potem v bistvu potegne za sabo tudi neko nevidno delo na drugi strani, torej te partnerke, ki obstaja in ne obstaja, ne. Nikoli je ne vidimo, ampak je pa zelo pogosto prisotna v vsebini stand-up nastopa. In se mi zdi, da to je, kakor je včasih neka fore na to temo, pa tečne žene, ampak v resnici pa velikrat komiki na odru govorijo o tem, koliko v bistvu partnerke, ne, če smo, mislim, to so te večinoma te situacije, poskrbijo za družino in otroke in koliko v bistvu dela vložijo, čeprav ne govorijo o tem, posredno govorijo o tem in da je v bistvu od tega tudi zelo veliko odvisno, ne, kako imaš situacijo doma, kdo poskrbi za to neko širšo reprodukcijo, torej, da smo spočiti, da se najemo, da so otroci preskrbljeni, da mogoče, če za starejše treba poskrbiti ali pa kakorkoli, za neke druge odnose, neke stvari organizirati, ful enega dela, ki je nevidno in skrito, zato da lahko imamo ful fajne komike in se nasmejimo. Lično. Zdaj smo spolila zanč, sem imel to priložnost, da sem slišal tvoje osnutke, ne, ki si jih s kolegom Džemastagičem nekaj pilila. In imaš tudi te odnose, tudi tretro materijalo, ne, začneš pa seveda s spolnostjo, ne, ker to pač obvezno, ne. Gre malo na lahko še tega, ta materijal, ne. Pri tvoji predstavitvi, ki si začela s tem doktorsko potjo, mislim, pol leta nazaj približno je ta predstavitev, si imela, da je ful tega seksizma, rasizma in vse živo, ne. In takrat se spomne, da se še s tvojo mentorco govaril, da pač na začetku prve pol leta, spomne se tudi nastop, je bil glih utvoritev kluba 300, ki je kolega uriniral, a ne, podro, seveda ne zares, ne, ampak v zgodbi pa bruhu pa vse živo. No, v glavnem, smo se pogovarjali o tem, da pač to so najlažje šale, ne, in narba se je zdaj tudi ugotovila, da naš bolan možgan, ne, na začetku ti daje te grde stvari, ne. A si že napisala kako lepo šalo, ki bi bila primerna tudi za dečakine, čakine oziroma mehne otroke, če jih imaš kaj okrog sebe? Ne, zato ker ne znam napisati šale. A bi povabila starše na svoj prvi nastop? Ja, s tem nimam težav. Nimaš težav, ne. Super. Ta avtocenzura, ne, je tisto, se mi zdi, kar je tudi en moment, ki ga šele zdaj opažam, malo skozi svoje pisanje materijala, malo tudi z nekimi bolj poglobljenimi pogovori intervjuji s komiki. Da v bistvu tukaj si mi zdaj upamo povedati, ne, in kje je naša meja, o čem spregovorimo na odru, ne, kak daleč gremo. Zdaj neki primerljivo je, če bi se pogovarjali, ne vem, o politiki, ne, pa imamo neka politična stališča, če govorimo javno. Kako daleč si upamo iti, biti iskreni v tem, kakšna so naša politična stališča, v kjer okoli smera, ne. In se zdaj pri komediji, ko pa je sploh to izhajanje iz sebe pri stand-upu, je spet vprašanje, kako daleč si upam iti in kaj se mi zdi smešno in ne, kaj se meni zdi smešno, pa kaj se bo ljudem zdelo smešno in po pol leta raziskave v bistvu teh mojih prvih 5 minut vseeno grem na neko varno stran, pa... Ja, greš na varno stran. Avtoličarstvo. Torej, po pol leta raziskave zdaj sem ugotovila, da mi je najlažje, če grem neko varno stran delanja šal, torej kaj vidim, da je ljudem smešno, ali pa tudi kje vidim, da je komikom varno delati šale, kar je pač šala na seks, moško-ženski odnosi, neke take teme, ki so zelo obče, zelo v tem smislu simpel na prvo žogo, ampak v resnici ugotavljam, da ne, ta seksizem, rasizem in tako naprej, lahko je in lahko je veliko tega,
ampak v resnici bolj odpira te teme. Da velikrat se mi zdi, da ni poanta, da nekdo hoče biti seksist, ali pa da je, mogoče je to tudi persona, lahko je persona, da je človek seksist, pa tudi v življenju sploh ni, ne, to je tudi pogosto. Pa eni strani, ne samo to, zato, ker je to lahko, ampak ker so to neki problemi družbeni, s katerimi si tak vsakodnevno soočamo. Kar mogoče opažam je, da so pa te teme naglašene, zato ker je večinoma so komiki, ne, moški, iz te moške perspektive. In da v bistvu nekako tudi sploh nismo vajeni slišati, kako bi pa to iz druge strani se slišalo, kot šala, ne. Ker mislim, da bi se lahko slišalo popolnoma drugače ali pa čisto enako, odvisno od situacije in odvisno od lastne izkušnje, ne. Specifično, če gremo moško-ženski odnosi, je tu, po moje, ta najbolj očiten razkorak, ne. No, sedaj, če pogledamo popularno glasbo, kaj so najbolj poslušani komadi v Sloveniji, sicer so te lučke trapast komad, ne. Ampak je bi ga to pa vse le, slovenske novice so pa najbolj brane, pa prehostar je najbolj gledan film, pa tako naprej. Ampak, če gledamo gledati neke normalne komade, je glih to pač, ne. Imaš recimo Mlakar, imaš še neki delovstva noter, drugače pa to, bolj ko ne žensko-moški odnosi, ne. In seveda čez svojo perspektivo. Kakor je pa zelo pomembno, ne, da se je ugotovila, da se je treba v prepovednih temah pogovarjati, ker če jih pustimo nenaglašene, lahko pristanejo v kakih temnih luknah in kotih in pa imamo probleme, kot so se začeli pred 30-imi leti, pred 100-imi leti, ne. Kaj misliš tam? Kjer je probleme? Ja, pač te naci fore, tam imamo že neke značke pa znamke, že vidim, ne. Ješ in tukaj recimo sva bliz begunskega centra enega, ješ je velik različnih ras hod, ne. In pač mi je tlo bliz živiva, sva jih vajena in veva, da niso neki nevarni, to ljudje samo zato, ker so druge barve kože, ne. Ampak vidiš pa ene starejše gospe pa se umikajo, hodijo na drugo stran ceste, samo zato, ker imajo barvo kože druge. Veš, pa to so čisto fajn fantje, ne. Sedaj niso prišli pizderije delati, tunko delajo pizderije so druge, ne. No, obsojenje. Glavno, treba je naglašovati te teme, super, super, fajn. Kako si pa recimo, a ti zaenkrat, da veš se še tega malo dotakniti, tvoje dodiplomsko, mislim, diplomsko delo, ne, a ti to kaj pomaga zdaj pri raziskovanju stand-upa? In ko so recimo veščine, kakor se jih psiholog nauči, ko so good, misliš, ko so tvoja prednost recimo? Po moje iz psihologije ni teh prednosti. Bi rekla, da kar se je izkazalo, da je fajn, je, da sem se že kot otrok in kot mladostnica ful družila z raznim, mislim, da sem imela ful prijateljev moških, no. In da mi je prid v neko moško družbo bilo res fajn, da nisem imela s tem recimo. To je, mogoče je to samoumevno, mogoče pa veliko ljudem ni, ne. In seveda to, da me je ta skupnost sprejela z odprtimi rokami, je pa itak magično in to mi je bilo najlepše. Mislim, da je Freudova teorija humorja, ki je razlagala. Ja, ne, tega se naučimo. Na študij psihologije, če se zdaj začnemo pogovarjati o tem, bo pogovor trajal 4 ure. Študij psihologije je... Priporočamo, da je na radio študent, bo na liku od spodje. Dejmo to, pa bodo potem ljudje razumeli, zakaj je težko govoriti o psihologiji in temu, da se v bistvu na psihologiji Freuda ne učimo. Na psihologiji se ne uči. Se ne bere, ne bere se tekstov, bere se prepisane učbenike, oziroma skripte, ki jih naredijo študentke, ne preverja se neko poglobljeno znanje. V bistvu po 3 letih psihologije študentka psihologije oziroma diplomirana psihologinja zelo težko razume, kdo je človek v smislu psihologije, kar je sedaj malo nenavadno, ampak zato bi bilo res smiselno prisluhniti mogoče oddaji Psihoteka, kako to nastane, zakaj se to zgodi. Čak, jaz pa prej se o personah pogovarjala, mislim, to upam, da ste razložili, ne, ker to smo v srednji šoli že slišali pri psihologiji. V smislu? Kakaj persona? Kaj so persone, ne? Te maske, ki si jih nadajamo v različnih družbenih kontekstih, ali doma si drugačen kot pa v družbi, ne? In drugačen kot na odru. Ja, ampak nekaj se je poglobilo se, pri tem pa tudi ni, no. Tako da ta študij, kakor se tudi ful ljudi bi želelo študirati psihologijo, ne? Ampak, koliko enkrat študiraš, si tako, čak malo, pa se to se nič globlje nismo zdaj naučili, se nič bolj ne razumemo. Čak, pa se naučite neko vprašalnike sestavljati, ali kot? Ja, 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 to sem naučila. Ne me hecat, no. Ja. Škoda. Ampak več sem dobila v bistvu iz študija sociologije, ne, ker magistrirala sem poli sociologije. Tako da zdaj razumem te teme, da lahko razmišljam o, torej, spol, ne, konstrukcija spola, kaj pomeni biti moški, kako se to odraža v stand-up komediji, tudi če jaz nisem in ne rabim biti, da bi se s tem ukvarjala ali pa to raziskovala. To recimo mi je dal študij sociologije. Ali pa da v bistvu poskušam razumeti, kako stand-up komedija deluje v Sloveniji kot neka kulturna scena ali pa kot nek kulturniški žanr, kako se umešča v ta prostor zgodovinsko,
ne, prostor kot Slovenijo, kot državo, kako poteka, kako se to čist ekonomsko, ne, politično izvede, v kjere prostore se gre konkretno v nekih krajih, v katere kulturne domove, lokale, klube. Tako, no, bolj v tem smislu mi je recimo študij dal veliko več za te neke medosebne odnose in kako pa pač vi potem to znavigirate sami. Pa mogoče je nekaj psihologije, no, v smislu, kaj pomeni to predelovanje materiala potem tudi na odru, ampak v smislu nekih teorij humorja, v to se pa recimo ne spuščam. Med to me ne potegne tok. Se mi zdi, da je že samo po sebi to tako kompleksno, da bi potem bil to cel doktorat. Sam vidik humorja kot vidik smešnega v stand-upu. Pa boš, ne vem, recimo, imaš plan vključiti Junga, ne? Jung bo zelo te zanimive stvari, ker v bistvu razloži del tega kolektivnega našega, zakaj se nečem smijimo, ne? Veš, ta je naredil super stvari, to, mislim, to ste brali, upam, da. Ne. Ma se hecaš. Nič nismo brali. Dobro. Študij psihologije je izjemno lahek, zato ker se kako? Samo naučiš na stara vprašanja in skripte in povzetke in narediš in nič ne veš o psihi človeka. Torej, o psihi človeka več vejo filozofi, kakšni, po moje, tudi FDV-ovci ali pa teologi, ne, oni imajo dobro filozofijo, ne. Ja, teologi, tako. Drugi profil, ekonomisti, behavioral economics, mogoče vejo več kot psihologi na tej točki. Zdaj, malo seveda pretiravam, ampak v resnici pa ne zelo. Ja, včasih je bil za psihologe veljalo, da so rabili biti najbolj brihtni, ne. Tam je bil zelo visok IQ zahtevan, te smetane, ki je hodila, ne. Visoke točke na maturi. Tako. Kar pomeni visoke ocene v srednji šoli. Ja, ker je pač pifler, ne, pa to. Kar pomeni biti zelo dobro umeščen v ta sistem šolski, torej biti priden, torej se skladati s temi normami sistema, ki so, ne. Zato je mogoče meni težko napisati šalo, ne. Vsak razlog je dober. Lot se. Divuero Vart, ne? To smo zadnjič tudi z Žamo smo malo predebatirala, na hitro sam, morbiti tega nisva eksplicito rekla. Tam noter razlaga, kako imaš nek strah, ne? In nekaj, če moraš se izogibaš, to je v bistvu tvoj možgan, ki ti reče, da ne pet nazaj na varno. In morbi to ni glih dobra ideja, ne? In tako da, če imaš kak odpor, ne? Moraš jeti sam čez njega. In to se pretetaš pa tako, da rečeš, sam deset minut, pa magar pišeš, prehajata se dva možakarja tamle, aha, tle je drevo, listje so zeleni, zdaj pa je ena teta nasmejana prišla, ah, se bojo srečali, se bojo objeli, no, to pišeš, ne. Pa ni hodič čez pol ure, ne, ker pa deset minut, pa začne upadati kake šale, tako da morda sam to, pisanje. Vidim, da imaš vedno beležko pri sebi, ne. Kolikrat pa bere svoje zabeležke? Ja, to, da imam skozi beležko sabo, pol prinese vprašanja, kaj pišeš, kaj imaš to, včasih tudi pospravi beležko, boš pol zapisala, ne, tako da... To ti komiki reče. Je pač tako v različnih raziskovalnih situacijah, ni nujno samo komik, ampak načeloma se opazi, ne, torej se opazi sploh pa, če sedim med publiko v prvi vrsti, tudi občinstvo opazi, ne, tako, kaj pišeš, kakšna pogleda, tako, ne, če kaj vidi, noč se ne znam prebrati, ker grdo pišem. Preberem pred vsakim sestankom z mentorcama, ko je treba poročati, kaj se dogaja. Ne? Tako da v tem smislu grem nazaj, pol sama ne znam za sabo prebrati pogosto, pol se mi zdi, ojoj, to pa niso najboljši zapiski, ko jih prenašam iz telefona na računalnik, grem čez in tako, okay, pa se je nekaj se je nabralo, bolj v tem smislu. No? Drugače se mi pa nekako v glavi počasi stvari sestavljajo, se nekako grupirajo v neke trenutno ene ideje, ki jih bom najprej dala na papir, pa šla čez vse zapiske in ta analiza bo trajala par mesecev. Odlično. Presenečen sem bil, ker komiki, mi dobro vemo, da ideje so, dobiš fantastične ideje za fantastično šalo in najboljše ideje so tiste, ki jih ne zapišeš. Ker če pa zapišeš, pol drugi dan vidiš, se ni tukaj smešno. Če jo pa ne zapišeš, pa tukaj je bilo nekaj dobrega, zdaj se pa ne bo razpovedi kaj. Tako da mi skozi pišemo nekaj. Pa tudi grdo, ali pa vse. Je pa dobra odskočna deska. Si upazila, da imajo komiki kakšne duševne težave? V smislu, ne vem, ko? Kakšne duševne težave? Ja, ne vem, recimo Perica v leto, ne, ko ima svoj dokumentarc, ne, ter zelo lepo razlaga depresijo, ne. Veš, kako se nič ne dogaja, pa se pa malo zbrcaš, pa se pa to redo, ne. A miš, da to, kje opaziš? Pa ne vem, če bi rekla duševne težave. Mislim, jaz imam spet zaradi svoje posebne, zelo očitne zdaj že pozicije do psihologije kot veda in znanosti. Jaz sem magistrirala iz kritike psihologije kot veda in znanosti ali pa kot nekega področja delovanja.
kjer sem zelo negativna bila do tega, kar se trenutno počne. Tako da, v bistvu, bolj ko opazujem neko duševno stanje ljudi, me bolj zanima širši kontekst, kako se to umešča. Ne? Torej, zdaj bi lahko rekli, ja, Perica je depresiven. Ne, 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 takrat je bil depresivni in upal to pokazati. Ja, ali pa vsaka čas, aha, tako v tem smislu, ja, če ja, to ja. Pokaže na odru. Ful, ta tema je zelo redka v resnici duševno zdravje, ampak mislim, da bo zdaj prišla, da je to nekaj, kar ljudi se vedno bolj dotika, pa vedno več je tega in vedno lažje se o tem govori. Ne. Meni ni težko reči, jaz hodim na psihoterapijo. Ne. Še pred leti so ljudje bili zelo presenečeni na tem, ali pa reči, ja, jaz sem imala antidepresive. Ne. Pa meni to ni težko. Pa se mi zdaj je pomembno, da je to pade z jezika čim bolj zlahka, ker potem se ljudje odpravijo in potem mi neka teta nazreča, ja, ampak jaz sem jih v bistvu tudi. In potem nekaj, kar v bistvu nihče v družini ne ve, zvem samo zato, ker je to ne bilo pač detabuizirana tema. Tako da jaz mislim, da se bo stand up to na neki točki pojavilo. Nekje se je že, vem, da Martina Ipša recimo tudi govori o tem na odru. In da bo počasi to prišlo do izraza, no? Ker je to ena globalna tema, kar sem hotela na začetku reči, ne? V bistvu s tem. Če reče Perica Jerković, da je zdaj on depresiven v nekem kontekstu, kjer se nahaja, recimo, da je to lockdown ali pa ne vem, neka druga situacija, v bistvu odraža neko širšo družbeno sliko. Ne? Naše duševne motnje trenutno so seveda individualne in vsak ima svojo in če sem jaz tesnobna, sem tesnobna jaz in nihče drug. Vendar je to vpeto v nek širši svet in širši sistem in seveda tu so pol različne teorije, sociološke, sociopsihološke in tako naprej, zakaj je tako kot je, zakaj nas je toliko depresivnih, anksioznih, imamo razno razne motnje, simptome in tako naprej, nam je težko v življenju, ne shendlamo stresa, se ne znajdemo s frustracijami, ampak to razlagati v smislu posameznika, v smislu tega, da je to zdaj en ta komik, ki ima to, bi bila velika zmota in za raziskavo tudi velika napaka. Ne? Da če se že to pojavi, moramo to razumeti v kontekstu, da je nekdo pod stresom, zato ker ja, ima dva šihta, zvečer ima nastop, doma ni mogel poskrbeti za otroke, zdaj ima neke težave še, ne vem, ker ne more vzeti kredita, kam se naj preseli, dvigli so najemnino, bencin se je podražil, valjda bo nekdo pod stresom in depresiv in živčen, če pač so življenjske okoliščine take kot so. Ne? In iz tega delamo material, te se reče potencial za material. A si kaj razmišljala, v Ameriki je bilo, par let nazaj, ful popularni izraz, da so stand-up komiki, modern day philosophers, se pravi sodobni filozofi, ne? In seveda so pa že tudi te prve šale padle na to, ko si potem mislil v profesionalni filozofi. Se ti zdi, da so komiki razmišljajoča bitja? Ja, absolutno, ampak se smo vsi. Ja. Ko sem začela brati o stand-up komediji neke te članke, eden izmed takih, ki se pogosto citirajo, pogosto omenjajo, je, da je komik kot antropolog ali pa da je komik kot kulturni kritik. Ne? In vsem tem se seveda do neke mere strinjam, ampak v resnici je tu treba izhodišče drugam postaviti. Ne? Jaz recimo izhajam pri tem vprašanju iz italijanskega teoretika Antonija Gramscija, že davno pokojnega seveda, ki je govoril o tem, da smo vsi ljudje filozofi, vsi ljudje smo razmišljajoča bitja in to izhaja iz neke marksistične misli, ne? Tega, da pač ljudje ustvarjamo svet, v katerem živimo, svojim delovanjem, svojimi misli in tako naprej. In da seveda profesionalni filozofi so pa ljudje, ki so to priterali do konca, ampak to je mogoče nekaj ljudi, ki so se izvežbali in delali na tem, da res do popolnosti privedejo abstrakcijo mišljenja, da to vodi res argumentirano, brez nekih zmot, napak, ne, v nekem idealnem primeru. Večina ljudi pa še vedno razmišlja in še vedno proba razumeti svet, v katerem živi tako ali drugače. In komiki imajo tu eno posebno perspektivo vseeno, ker svet zaradi tega, ker ustvarjajo material za nastope, gledajo malo drugače kot drugi ljudje. Zdaj, kako je to drugače, bo je težko reči, je treba poslušati pač intervjuje s komiki, ne z mano, ker bodo znali pač povedati, medtem ko jaz ne bom. Definitivno pa je tu zelo pomembno opazovanje, ne? Kako opazuješ svet in kaj vidiš, ko to opazuješ in kateri momenti so tisti, ki tebi izstopajo. Ne? Recimo, če se vrneva nazaj, če si depresiven, bodo ti izstopali momenti, ki potrjujejo to, ali pa ki te še bolj prizadanejo, ali pa ne, jih tudi uokviriš na nek črnogled način, recimo, zelo pavšalno rečeno. Če si kladel vse, kar vidiš, je žebo, ne? Tako. In komiki pač, ja, definitivno so ena
ena izmed skupin opazovalcev sveta, neki ljudje, ki, ne vem, a to druge ljudi zmoti, to še nisem ugotovila, to bi bilo smiselno vprašati komike. A ni zaradi tega publika hod na te nastope? Ali še vsak punchline je tako, da pač rečeš, ok, neko trditev, ustvariš neko pričakovanje, to pričakovanje prelomš, ne? To mislim, da je ful star recept za pač pisanje šal, ampak to je to, ne? Se pravi, ti priješ nekam, da te bo pač petkrat na minuto presenetil nekdo, ne? In to so te smehi, ali ni bilih to poanta tega obiskovalca, ko hodi na to. Veš, ko ima pač tudi svoje naporne šihte, pa familije, pa vse živo in pa prijel zvečer tja, v Škofje Loko 18, ga gleda Tejano Rebrc, spijo dva pera in se imajo fajn in drug dan na šihti lahko reče, a veš, ko je pa Zančuna povedala. Ok, ženski glas, tukaj na Reši sem zasledil tudi, da imaš dosti teme, te feminizme, absolutno vsi vemo, da je premalo žensk v stand-up komediji, ampak se ti zdi, da je drugačen pogled na svet ženske in moškega in kako bi lahko to doprineslo v tvoji komediji? Moj komediji to ne more doprinesti nič, ker za prvih 5 minut materiala bi bilo to čist preveč zahtevna naloga, da bi probala še to nekako vključiti. Ne? To sem seveda poskusila, ker sem to opazila med pisanjem materiala, ampak je definitivno nesmiselno za prvič iti na oder že. Ne za prvič, ja se nošla samo enkrat, ali veš, to je šel s adrenalino, pa to bo skusno no, v odrih. No, ne vem, če no. Enkrat sem obljubila več, ne vem, če lahko prinesem in dostavim. Daj ponovi še enkrat vprašanje. Ne, se pravi ženski glas, ne, až drugi pogled na svet. Ja, zdaj, tu je več stvari, ne. Prvo, zdaj, če govorimo o feminizmu, je nekaj čist druga perspektiva, kot če govorimo o ženska, ki nastopa na odru. Meni se zdi veliko bolj, ne, iz neke feminizma, jaz recimo izhajam recimo bolj iz marksističnega feminizma ali pa iz teorije reprodukcije in tako naprej. Se mi zdi ful bolj feminističen moment ravno ta, ne. Torej, zakaj je več moških? Ker je breme reproduktivnega dela, breme, torej gospodinjenja skrbi za otroke, za druge in tako naprej. Ful enega tudi mentalnega dela ali pa organiziranja družinskega življenja in da sama ta družina funkcionira kot neka taka jedrna, kar je zelo pogosto, sodeč po materialu na odru tudi. V tem vidiku jaz recimo vidim feministično perspektivo na relaciji do stand-upa. Zdaj, a je premalo žensk v stand-up komediji? Mislim, zelo jih je malo. A jih je premalo ali hočemo več? Ne vem, zakaj. To je že, a ne, to je pa treba zdaj ugotoviti, a se gre za to, da bo zdaj to izenačeno ali ne. In kaj je ta perspektiva? Men, kar sem ugotovila, je, da definitivno, če večinoma nastopajo moški, bodo govorili seveda iz svoje pozicije, da so moški. Ne? Lahko seveda tudi pozicijo obrnejo in govorijo, kot da so ženska, to se sicer pri nas redko zgodi ali pa sploh ne vem, če se. Lahko bi to s tem, seveda ni nič narobe ali pa tudi bi bilo lahko zaželeno. Je važno, da je smešen. Važno, da je smešen, se to je edina stvar, ki šteje. Kaj bi pol dala ta ekstra ženska, ekstra ženske v stand-up komediji? Je to, da bi neke stvari, če bi se razvila tudi stand-up komedija kot iz druge perspektive, ker še vedno večina žensk lahko pride na oder in govori iste šale, isti tip z istimi punchline-i v isto smer, pa nima veze, a je ženska ali je moški ali je nebinarna oseba ali karkoli je, če šale so v isto smer, potem bodo pač iste šale. Perspektiva se potem res zamenja, če bi začelo odkrivati neke teme in načine, ki bi bili pa specifično ženski. In zdaj, ker se to v zadnjih letih sploh za neko repatriarhalizacijo družbe, ne, da se malo zintelektualiziramo, torej s tem, da se poglabljajo ene razlike, poglablja se neenakost, povečuje se nasilje nad ženskami, ne, neke težave se stopnjujejo, ne vem, tudi težave z vrtci, z šolstvom, tako naprej, nekaj, kar breme pol pade na ženske, težave s službami in tako naprej, to je pol nekaj spet nekaj čist drugega, ne, tako da tu je zdaj težko reči, kaj bi zrezoniralo in s kom. Razumem, tukaj bi te samo pozoril, da če za ne pol leta si, ti toplo predlagam, da si poslušaš tole cirka 40 minuto, ne? Zato, ker glih ta vantage point je ful važen pri komediji. Če, veš, kak pogled ta lik, ko ga ustvarjaš z besedami in pač igralstvom, kar koli izvajaš na odru, ta pogled je ful važen. Veš, in recimo zato mislim, mene ful the best, zdaj so bile, pač za Ajda Peternel je zdaj še kar aktivna komičarka, veš, njen pogled izjemno. Je čist drugačen, ne, in je ful dobrodošel, ker celo skupnost dviguje, veš, tukaj imamo Lucijo Čirovič, ko kar dela na naši sceni od začetka
in je huda košus, glede zato, ker je Lucija, pač, ker je, če bi bil Lucijan, ne, bi bil neki drug, bi bil neki hodre, lahko pa veš, ne. Tako pa Lucija, fantastična. Pa tale Hana Kovač, tudi, ki je zdaj malo dala na pauzo, stand-up je imela ene, recimo to, da ji tipi pošiljajo slike kurcu, ne. To je bilo meni tako, okej, okay, pač to naša generacija, da počnejo, očitno to mlajše ful počnejo in da ful zanimivo te šale pol poslušate. Ja, ampak mislim, da kar sem jaz ugotovila je, da moški ne vejo, kaj drugi moški, magar njihovi prijatelji, kako komunicirajo z ženskami, ne. Torej, če ti tega ne počneš, še vedno ne veš, kaj drugi moški počnejo, ne. In zato je nekaj zanimivega to, ne, ful čas veš, ne, sploh pa iz ženskega vidika pol, ne. Ampak to je vseeno treba pa paziti, da se ne zapletemo v to, da bo pa pač to, kar sem hotela prej nakazati, pa sem malo zabluzla, da samo zato, ker bo ženska notri, še ne pomeni, da bo druga perspektiva in pa hkrati, da tudi moški imajo lahko druge perspektive in ne rabijo se biti podobne in homogene, kar tudi niso, ampak je pa velik enega nekih podobnosti, no, med slovenskimi komiki ali med temami ali nekimi pozicijami v življenju, kar je zelo zanimivo. Pa se kdo najde, ki izstopa in se točno vidi, ne, da je druga perspektiva, ker ima neko svojo izkušnjo, ki je zelo specifična, to se potem zelo močno opazi, no. In smešno je, da je zdaj se nam zdi, da je ženska perspektiva tak specifična, kar res ni, ne. Ampak krati pa za slovenski stand-up, za slovensko stand-up sceno pa je mogoče, ne. Mislim, stand-up je v bistvu zelo mlada umetnost, če tako gledaš. 100 let nazaj seveda so obstajali neki posamezniki, ampak to je dokaj frišna pogrotavščina in se še ni razvila, kaj še da v Sloveniji, kjer to obstaja, ne, 20-30, no, okay, se je Ježek delo pa tako naprej, ampak to so bile druge principi humorja, ne. Dobra, da novo pozabila, to sem te mislil še vprašati, a bi malo predstavila, kaj delaš tukaj na Radio Študent, ker zdaj recimo se bliže čas mature za nekatere, ne. Je en ful lep prispev, ki se ga naredila cirka leta 2018, bom dal link od spodi. Kako se učiti, ne, kako se učiti? Ste z eno kolegico, tudi še ni bila diplomirana, mislim celo. Kako se učiti, sistem predelale? No, in je ful lušen, ker pač ti pove, kako se učiti, če bi jaz to vedel v srednji šol, bi se kaj učil, ne. Pa smo, a, se ti, a se ti spomniš svojih for izpred 6 let? Ja. Ja, jaz se povem. Ne spomnim svojih prispevkov izpred 6 let, ampak vem, o katerem govoriš sicer. Ja, je na psihoteka. No, pač predstavim malo psihoteko, lahko ti povem en joke, ker je ful star pa še kar dela. Zakaj se teroristi vedno razstrelijo v množicah? Ker jih je strah, da bi umrli sami. Ok. Lep, ne? Fluštkan. Ok. Pa mogoče boljš začeti sploh Radio Študent, zdaj ne vem, če ga poslušalke, poslušalci, gledalci poznajo, ne. Pa ta publika po moje kar. Mislim pa tudi, če ga se ponavadi, mislim, meni, kar se zdi pomembno, je, da ko sem jaz šla na Radio Študent, je to v bistvu izobraževalna institucija, ne. Mene so izobrazili, kako biti novinarka, kako biti radijska novinarka, kako biti kulturna novinarka, kako ustvarjate vsebine, ne. Tudi kako je tu eter, smela tudi kako govorno vajo narbaš. Tako, vse to. In ko si omenil že recimo te feministične vsebine, pa oddaje, jaz sem se v bistvu feminizma naučila tako, da sem šla na Radio Študent. Je bila opcija, o čem zdaj hočeš pisati, sem rekla, nekaj novega se hočem naučiti in sem takrat v bistvu začela se poglabljati neko feministično teorijo. In je bilo zelo koristno, ker se, ne, tam poteka zelo, mislim, eden najboljših principov, mentorsko-vajeniški sistem. In človek nikoli ni sam, vse se naučiš skozi dejansko vajo, skozi to, da stvari grejo v veter. Tako da moji prvi prispevki so očitno za nič, ne, ker takrat nisem vedela, kaj delam, ampak se v bistvu je to en medij, kjer lahko z vajo tudi objavljaš in potem se izboljšaš. Zelo hiter sem prevzela oddajo Psihoteka, takrat pred mano jo je vodila Sabrina Lever, ki pa je potem imela druge obveznosti in je tudi v bistvu zapuščala radio, ker je to ena taka prihodna institucija. In sem potem začela, nisem vedela, kaj naj delam, začela sem z razno raznimi vsebinami, posebej pa počas tudi moje razumevanje psihologije malo izostrilo, malo bolj jasno mi je postalo, usmerila sem se v ene smeri, kritično psihologijo, kot se zdaj recimo to nekako pa tak splošno imenuje. In začela, ja, delati oddaje na različne načine, bodi si intervjuje, bodi si neke pogovorne oddaje, bodi si reportažne oddaje, tako pa sem to odložila, dala drugim, delala druge stvari na radio. Ne vem, vodila tudi kakšne audicije, tako pomagala pri tem, pri vzgajanju nove generacije. Po pa se kasneje zdaj nazaj vrnila in zdaj s kolegico Aljo Pehar v bistvu sovodiva to oddajo in je super biti v tandemu in tako imava več tudi pogovornih oddaj. Pa mislim, da bi ljudem bilo zelo zanimivo slišati, kaj je psihologija v resnici in kako se psihologija lahko izboljša.
bistvu največ delava na tem. No? In poskušava razumeti v sodobnem svetu, kako živi človek v odnosu tudi do tehnologije, do družbenih omrežij, kako duševno zdravje razumemo skozi neke te nove kategorije, zakaj si govorimo o nekih depresijah, anksioznostih in kaj to v resnici pomeni, ne? Ker to ti doktor neki reče, tako in tako je, ni isto kot kaj ljudje razumejo v vsakdanjem življenju. In tu spet prideva nazaj na stand-up, ne? Ker se mi zdi, da v stand-upu to, kar je meni fascinantno, je, da komik, komičarka na odru kar nekako ujame to splošno mišljenje publike, da nekako mora najti te momente in večinoma jih, ker se ljudje smejijo, ne? Nekega konteksta čist kulturnega, ne? Kako v Sloveniji razumemo, kaj so v Sloveniji te teme, kako jih razumemo, kaj so naše asociacije in kako to pol presekati, ne? S tem presenečenjem. To mi je genialno, mislim, to je pa ena spretnost, ki jo ima redko kdo, no? Prepoznati splošnost in hkrati obrniti v nekaj drugega. Zato ste sociologi zelo dobri novinari in očitno boš postala ti tudi malo komičarka, ker prva oddaja je bila tudi, praviš, da je bila za nas, ni bilo tukaj švah, tudi prve šale so tam, da, ne bom, par let skoraj pa bo. Skoraj izgledajo kot šale, kar jaz mislim, da je zelo velika pohvala že. Tako, tako je, tako je. Ti bom poslal transkript tudi Bila Brra, enkrat se zasmejiš v 5 minutih, ko gledaš pa bitje, pa smeh za smehom. Interpretacija, liki, vse to je važno. No, pa greva še malo na tole, je še krasen zaradi tega mentorstva, a misliš, da recimo v Ameriki so že neki študiji oziroma smeri so, kakor se učijo ljudje stand-upa. A misliš, da je, kar si zdaj uspela spoznati se s tem svetom, a misliš, da je tudi v Sloveniji čez 20 let, celo da znači prej, ne, možnost, da bo kakaj smer, ki se ljudje lotili to proštudiozno, te naše mlade umetnosti? Mislim, to se brez problemov naredi v roku 3 let. Ja, ja, ne, to je, se mi zdi, da je ravno to meni bolj zanimiv del. Ta neinstitucionaliziranost stand-upa, ta relativno produkcijsko nezahtevna in poceni zvrst. In to, da je dostopna ljudem ne glede na, ali pa skoraj ne glede na socialno-ekonomski položaj, glede na razredno umeščenost, da se ga lahko loti kdorkoli, ki ga bodo ljudje preprosto razumeli. Zdaj je bilo super, recimo je bil en open mic v angleščini, ne, kaj ga je ta dijak Nik organiziral in super, ne, da je Nikola tudi... Smolen. Super, ne, in da se tudi to... 26. maja že naslednji. 26. maja spet. V Pruličku, pridite. Tako da ne, da se nekak prostori v bistvu odpirajo in da se lahko vključujejo ljudje in ustvarjajo neko kulturo v Sloveniji in to se mi zdi pač za nas itak... hiperproduktivni smo v kulturnem sektorju. Ja, super, ja, več poetov imamo, kot ljudi kubere poezijo. Ja. Ampak, a bi zdaj šola nastala iz tega ali ne, mislim, to, kdo ve, kaj bo in mislim, niti ni važno, kaj si mi želimo. Meni se zdi najboljš, da je tak pristop, no? Da je ta mentors, vajeniško-mentorski, da mogoče se do neke mere institucionalizira, ampak zgolj samo zato, da imajo novinci, novinke malo lažji vstop. Ampak se mi zdi, da trenutno funkcionira, tudi če ni zares ene institucije formalno zadaj, da se to počne. No? Da mogoče je v nekem takem prostem pretoku in se malo spremeni, ko je bila korona, se je spremenilo, pa prej je bilo drugač, pa zdaj je drugač, pa da vsak v bistvu, da je prožna scena, no? da vidite, kaj ta scena zdaj potrebuje, a rabite nov prostor, rabite nove komike, kako, jih bo, kako se ljudje izboljšajo, da se sodeluje, da če več dva skupaj nastopata, da se bolj, ne vem, povežata, če nekdo bolj izkušen, pomaga manj izkušenemu. Meni se zdi v tej živosti scene ena zelo velika prednost, ki je mnogo žanrov, ki so zelo institucionalno togi, nimajo, ne? Kot se rado reče, ja, če pa nisi na AGRFT igralec, pa nisi igralec, ne? Zdaj, to reče ljudje, ki niso bili na AGRFT, ne? Ampak v tem smislu, ne, gledališče nacionalno te lahko zaposlim, mislim, da ne me zamislil držati, mislim, da samo če si naredil AGRFT, ne, kar pomeni, da čist se omeji in kdo spet lahko pride in kako je to odvisno od kulturnega kapitala, predhodnih, predhodnega izobraževanja, staršev, kako so pozicionirani in tako naprej. Se mi za stand-up je tu res ta moment, kjer je za široke ljudske množice in lahko se vključi skoraj kdorkoli, no. Tega povratnih informacij jaz malo zavidam improvizatorjem, on ima bolj ta sistem narejen, ker mi se sam pač vsak za sebe gre na oder, ne, in pač oddelaš ti svoje, ne, ker tudi nočemo drug drugem preveč usiljevati v misli, ne. Ampak sam to se še dotaknem na hitro, ki si rekla, tudi namen tak teh pogovorov je prav to, ne, dokumentarn
dokument časa po eni strani, se pravi, kaj se dogaja na sceni in tudi ti, ko delaš to doktorsko nalogo, mislim, da je to zelo pomembno za sceno, jaz sem ti hvaležen za tale intervju. Na drugi strani pa tudi izobraževalno, kaj mladi komiki lahko pričakujejo, kaj se lahko zgodi in tudi kak nasveti, kako to lažje se prebiti skozi to. Tako da recimo sem še malo mlajši komiki in tudi starejši mi kdaj pošljajo, okay, aha, tole pa nisem vedel, tole pa dobro, aha, tole sem pa pozabil, sem se pa spomnil. Ne? Tako. Pa ne sam pričakujejo, po moje lahko tudi zahtevajo, se mi zdi zelo, da tudi ta razmerja moči niso čisto taka, da bi zdaj nekdo, ki je dlje na sceni, bolj uveljavljen na sceni, več zasluži na stand-up sceni, da bi pa zdaj imel tu neko besedo in moč, da zdaj drug pa ne more nič. Tudi v smislu, da pač, ja, če komiki na začetku svoje poti vidijo, da se neki rab, da lahko isto tak sami to ustvarijo. Če vidijo, da rabijo še plat za neke open mic večere, da jih organizirajo, tako kot recimo Nik. Če to, se mi zdi, da je to nastalo čist iz potrebe, tako ko opazujemo daleč. In da se to lahko naredi in ta samoorganiziranost in ta samo angažma, kakor je to zahtevno in pomeni ful veliko dodatnega dela, itak neplačanega, mislim tudi vprašanje plačila je potem itak nova tema, ki je tudi zelo kompleksna, ne, za razumeti in razložiti. V tem smislu odprto, no, in da mlade lahko, mlade po, ne, koliko časa so v komediji, ne po starosti, privabi lahko tudi s tem, no, če nekdo angažiran, jaz mislim, da so poti dosti odprte. Sveži komik, jaz upravljam ta izraz, ker so tudi, veš, pri 50, ali pa prvo 80-ih skoraj, ne, začnejo kjer in so sveži komiki, da pa, ne, sveži, ja. Morda, ideja. Da pa počasi še tole, da se dotaknem, ti to delaš na Sazuju in ljudje to ne vejo, po moje, ko je, Slovenska akademija znanosti in umetnosti, da bi opisala še malo Sazu, pa ta sistem, kako to funkcionira, ta tvoj proces zdaj, ne. Torej, jaz sem zaposlena kot mlada raziskovalka na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti umetnosti in umetnosti. No, Iva, se ne znam, še enkrat bom začela. Zrce sa zub, ok, gremo. Demo, a hočeš, da skrajšam? Ja, dej. Jaz sem mlada raziskovalka, to pomeni, da sem zaposlena za 4 leta. Jaz to dobro, jaz za sam tok. Ja, še enkrat bom povedala. Mene je država zaposlila, da napišem doktorat. 4 leta sem zaposlena in to je odlična priložnost za začetnice, začetnike znotraj, ki želijo na neko akademsko pot, ki se hočejo lotiti raziskovanja in tako. Zaposlili so me na Inštitutu za slovensko izseljenstvo in migracije. Delam pa v skupini v resnici, ki se ukvarja z kulturno dediščino oziroma dediščinskimi študijami. Tako da kako zdaj to zgleda, ne, od znotraj. Potem sem pa še na šoli, po diplomski šoli ZRC SAZU, kjer pa uradno, ne, torej sem vpisana v študijski program na doktorski ravni. Nič, jaz imam par predmetov, par seminarskih je treba napisati, imam 2 izjemni mentorci, ki sta izjemna podpora in zelo tudi vsebinsko, metodološko, pa tudi psihološko mi pomagata, da pač, ker pisati se da tako veliko raziskovalno delo sama, pa brez da bi že prej to počela, je tudi zahtevno čisto na osebni ravni. Tako da imam ful dobro podporo strani mentor, strani nadrejanih. A bih imela še z imenom ali raj ne? Doktorica Martina Bohulin in doktorica Nataša Rogelja Caf. Lahko jo, carice. Carice, lahko jih pogooglate, delata izjemne raziskave. Tako in ful veliko sem se od njo naučila. Tako da ta del, to je redko, no, mislim, to moram priznati, to je redko, da imamo znotraj raziskovanja tako dobre mentorje, mentorce in to je fajn. Kaj zgleda delo? Ja, nič. Jaz tam sedim, berem, iščem članke, berem članke, povzemam članke, pišem, najprej sem mogla napisati torej tezo, ne, seveda nekaj te predmete seminarja narediti, napisati tezo, kaj bom jaz raziskovala, to zagovarjati, oddati ta dokument, imeti plan raziskovanja, torej koliko časa bom jaz na terenu, na kakšne metode, torej opazovanje z udeležbo, etnografija, hoditi z vami na nastope, po nastopih se dobiva tako, intervjuji, zdaj bo tudi avtoetnografski del, pa ne to, da se z avtom furam z vami, ampak to, da sama grem nastopati in z druge strani preizkusim. Jane Goodall postane opica, da? Mislim. Ja, no, idealno seveda, ampak žal ne morem iti med opica in se čoha tam z gorilami, tako da it's fine. In pol, ko bom to v bistvu zaključila, pride čas transkribiranja, urejanja zapiskov, torej vse dati na kup, vse iti čez, imeti vse to na enem mestu, vse fotke, ki sem jih naredila, vse čete, ki smo jih, vse momente, vse informacije, ki sem jih zbrala, potem pa iče 100,000-krat, da mi postanejo ti vzorci jasni, kaj so te teme, analizirati, potem bolj seveda strogo in organizirano in potem me čaka še ziher slabo leto pisanja, ne, ker je treba pa pol še to stvar napisati.
dati v pregled mentorcam in tako nazaj. In se, ne, gor dol, gor dol. Iteracije, tako kot grejo komiki na oder, moram jaz pošiljati osnutke in se mi vračajo. In popravljam in pilim, dokler se to ne zaključi. Potem dobi komisija, 3 mesece čakamo, da prebere. Če je pozitivno ocenjeno, zagovor, pa žurka. The best, the best. Dober plan. Neč, to je bilo to. Preživela si z mano 1 urco. Najlepša ti hvala za vse hvala informacije. Hvala, tebi se bo bilo. Bomo to dali na YouTube in prite nas kaj gledati, pa like, share, subscribe, pa kvaža. A ti imaš kaj teh kanalov socialnih? To jaz sem zelo slabo tem. Ne, po moje čisto v redu na radiju študent, če poslušajo kakšno oddajo. To bi bilo najboljše. Pa ful dober arhiv imajo. Se taj tist peč, ki sem prej bom dal, ker celo tvoj arhiv natr je ful dober. Tako da hvala še enkrat. Vi se imete lepo še naprej. Danes je bila z nami Ana Reberc. Hvala za lep pogovor in ogled. Se vidimo, čao.